Jessica sem, danes gremo pa na vrtačo. Ura je 5 zjutraj, štartala se ob 4, ampak skr živimo v zaledjima. Šla sem v kavico in vrtača je en tak cool easy klipček, ko sem dve ulici pa pol do gor, spod za najo kar se. A ne, ja. Kavica je lifesaver. Pot je začela kar čudovito. Imamo tamle lunco, hribe. To so čudovito osijani s soncem. Kondicija je kar zmena. Pa mame je sprejiti sem zato, ker sem mogla spiteti. Pol bom kmalo prehitila. Evo naša prva postojanka za pijačo. Tale kuče, ker so se tudi v prejšnjem vlogu z Maticom ustala. Ajmo, op. Tika sem, prišli smo do vrtače. In čudovito, pa še tale lep cepinje na vrhe, pa še zajedno. Evo, tlele bom dala par slik, ki so nastale na tej čudoviti vrtači, ki je na avstrijski meji, oziroma na meji z Avstrijo. Visoka je 2180 metrov nadmorske višine. Zdaj pa sam greve dol, do koče za vršence. Mami bo po moje štrukle. Kot običajno, naša mojstrovina najlepša. Lejkok so lepi, dve rožci, borovničevi skuto, pa orehovi. Dobar tej. Kafem, ura je 4:15 in mi smo že sređeni in uganjte kaj. Of course, gremo gore. Skrt. Morning tea cafe, ponovno smo v Ljubljani. Ej, rekordno rabila sem tu 43 minut, tako da. Zdaj še čakamo na pizza, da se spoka ven, ker ga čakam že 8 minut in se ne da sem jaz pizza, ki živi več kot 60 km stran od Ljubljane in je on tisti, ki zamuja, ker dobesedno živi v Ljubljani. Pač, jaz sem zmorela, prisežim. Drugač, danes pa gremo na prisežim. In pa, jaz sem še rabila odparkirati tole njegovo modro strelo, tako da... Zdaj sem še nekaj počakala, da pride. A vidite tole številko na uri? Ura je 5:18 in jaz... Jaz sem odle že ob 5, še prej, 2 minuti do 5. In kje ima tic? Ni ga. Še kar ga ni, pač to ne res. Zdaj pa znorela, model. Penzionist, en, fucking penzionist, 20 minut zamuješ, mati. Ne, zdaj že 20, ni se podaljšal čas. Ni zato boš kaznovan, spokaj se. Poglej, tako imamo spet luškan sončni vzhod. Adventures with the Matiz camps, and today we are not going to crash. We have very speedy speeds, and we are driving po big pasali. This is amazing. Look at this. Then transmission. It's manual transmission. Pungas. Ja, luštan, imamo tule zelo seksi. Zadaj imamo še lunco. Kam ne zgori? Sonček pa še bo. Ko
končno, ura je 10:07 in mi da končno štartava, po koncu sem že 3 ure. Priznam, malo me v večeri bolijo noge, meča predvsem. Ampak, lej, pa se nismo stukra narejeni, a ne? Tukaj sem isto ob 4 vstala, tako da zdaj že 2 dni zaporedoma ob 4 vstajam. A še kar mi ima slabo dune. Kam? A, drugo smer moramo, tako. Ena čakamo za... Vodnik, kam gremo zdaj? Na prisojnik. Zdaj gre po poti skozi okno, ki piše na smerokazu 3:30. Na začetki, ne, valjda, se malo spuščava, tako da obaviva, kaj nas pol čaka. Malček hripčka, ampak tu je še najmanjši problem. Vse radi hodimo. Vroče je pa s*** pa ful je šajbica, tako da to je to, kar hočemo. In Matic prihaja. Lede, zdaj so pa prišla do tele prve stene. Izgleda fenomenalno. Tamle so že eni plezalci. Zgleda kar fascinantno. A smo ready? Je srski. Kar lep pogled v dolino. Noro. Proko mi čakam. Spračalo se jih, pač obžalovala bi, če ne bi šla. Pred nama je prva večja stena in jaz ko mi čakam, da se tukaj povspneva. Tukaj nam ova zajle, pa tudi kline, zabite v steni. Pot gre vse tukaj, ob strani. Potem pa noter v skalo, kjer plezata tudi že ena, dva pred nama. Kriza, nekam usko to lezate. Nekam burger preveč. Mislim, da zdaj na nebi smo 3 dni jezda bi šel. Kako si tako easy prišel mimo? Jaz sem manjša od tebe, pa mi je šel ful ne easy. What the fuck? Razpisam se mimo. Prav seksi. Hudo. Noro, tole sem noro. Lejte to. Ne upam se. Oh my god, bro. Zdaj pa jaz trgaj. Ja, kar hrabro naprej. Zrudza kom ne, ne. Oh my god. Lučko sem pustil doma, sam se. Ok, zdaj sem najdla eno klaustrofovično jamo in nam se zdi ful pametno, da gre vam da to raziskat. Nisem pametno, zdi, ker ne. A jaz sploh kaj? Ja, tle naprej imaš nekaj. Ja, ne, jaz se tle naprej gužil ne bo. Ja, jaz tudi mislim, da ne. No, nažalost se ne da dlje prit, oziroma je prav skud, da bi šel naprej pa ful mraz. Ampak gremo zdaj kar naprej proti našem vrhu. Pogledi naše okno. Čudovito. Še malček malo spona do okna, pa pa še urca do vrha. Pozaj. Ejo, ejo, ti kafe! Lej to, to me spominja kar na nekega gej parka. Ti kafe, prišli smo skozi okno. Lej, tako je lepo. Cause I'm taking the world to see the
pa zelo luknasta. Vse povsod. Am le gor. Tukaj le. Pa vse sem noter. Zdaj imamo približno eno urco. Drugo smer. Če tle kaže? Ja. A ja. Dobro, da imamo tice. Da me redirekta. Šlo avto vas je gor. A dej na seri. Ful nama gre dobro. Glede na to, da sem bila jaz včeraj na vrtači, meni gre čist super. Ah, vrhunsko, vrhunsko. Ne, seres, letu, tam je še kar luna. Oh my god! Lej, tri glav. Tam na vrhu smo bili pa v prejšnjem vlogu. Nuno se pričakirajte tale vlog s tri glava, ker je čist hud. Tam na spodi imamo pa kredalco, pa ful dobro se vidi, koliko je še snega. Let's go, zmagala sva. Kaj je že Matic povedal, to so prave gore, kadar nimaš signala. In lej, ko je lepo. Evo takole, imeli smo en quick power man, zdaj pa pičimo počas dol, šla bo pa po drugi strani, torej po slovenski poti. Imamo pa tudi ful lep pogled na Triglav, ne več, zdaj se bo lepo zameglilo. V 15 minutah, stari. Še tradicionalno naš kipec, ki prinaša srečo. Nisva ga zgradila na vrhu, ker sem se šele zdaj spomnila, ampak važno je, da sva ga zgradila. Sam hočem zdaj zrej za generation tuto. Čau mi. Pa še kopat se mora vajti jezeri, jasno. Evo, tile steni so lahko. Lej, tu krovčka po cesti. Joj, pikice. Jo. Se hladi. Kuzo cute. Pikica. A mislim, da mi bo ugrizel na čevrom božel. Pikica, ja pa kje si ti? Kako si ti prijedno? O, ti je vroče. Kako je prijedno? Pogledaj. Lej, odle je še ena. Joj, kako je luškana. Jo pa kje si ti? O, moj bog. Pa tu je noro. O, moj bok. Kar čreda je tle per avte, o, moj bok. Kako mi mora biti vroče v tem kožuh, ej. Miškice. Lej ga. Don't need you to like me.
need you to like it. You can watch me go, cause I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like me. You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Voda je ekstremno osvežujoča, dobra, jaz ti poročam sem tako. Je zelo jasna. Na lesku pa smo vse, zdaj pa pičimo jest, ker smo zelo rejla. Tako sem gladna. Smo v lep pogled, ko so šla tlele jest v restauracijo. Prjožici. Pa minister za zdravje opozarja, ne? Bla, bla, bla. Tako je lepo sončno, prav lepo sem se opišala v jezeri jasno, zdaj bo jela posilo in to bo en zelo uspešen. Dober tek. Hvala. Njam, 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 njam. Reberca, pa ne vem, kaj je ta polpetek zran. Jaz sem pa piščanči zrezek, parmezanovi omaki, mozzarella, ki ne vem točno, ki je, verjetno tle zdraven, pa tele polpetki, ki ne vem, kaj so. Leto. Dej, zakaj jo tako mrcvariš? Dej, no, imam z maniero. Kaj ti naredila? Dobro.